kakšen naj bi bil sodoben pralni stroj. Tih, energijsko učinkovit, zanesljiv, morda baktericiden. Naj vam predstavim najnovejšo linijo pralnih strojev iPro 7, ki združuje vse te lastnosti. Pa začnimo! Tu je serija Haier iPro 7. Je edinstvena, saj na nek način nadomešča kemično čistilnico. Elegantna oblačila, kot so suknjiči, obleke, usnjene jakne in umetno krzno, lahko sedaj osvežite doma. V pralnem stroju s funkcijo osvežitve Refresh. Oblačila v tem programu bodo z delovanjem vročega zraka in dodatka majhne količine pare osvežena. Program odstrani vse alergene, prah in neprijetne vonjave in oblačila varno osveži. Zdaj vam bom pokazal, kako zagnati ta program. Ali veste, kaj je najpogostejši vir vonjav v pralnih strojih? Klice. Te povzročajo nastanek neprijetnih vonjav v pralnih strojih. Toda veste kaj, zato imam rešitev. To je protibakterijski sistem ABT v napravah Haier. Je sistem na osnovi cinkovega oksida v dveh elementih pralnega stroja, ki sta najbolj dovzetna za razvoj bakterij in klic. Tesnilo ima prevleko iz cinkovega oksida in zaradi tega vedno ostane čisto. To posledično pomeni, da sveže in čisto ostane tudi naše perilo in seveda tudi naprava sama. Predan za detergent je najbolj izpostavljen škodljivim bakterijam, zato tudi ima prevleko iz cinkovega oksida. Cinkov oksid rast škodljivih bakterij in klic, ki povzročajo neprijeten vonj, zavira do 99,9%. Naprava tako vedno ostane čista in sveža. In jaz nisem edini, ki to trdim. To zatrjuje tudi nemški raziskovalni inštitut VDE, ki je že več kot 100 let sinonim za najvišje standarde varnosti in varstva potrošnikov. Inštitut VDE se zauzema za inovativnost, varnost in kakovost, zato je prestiž certifikatov VDE zelo visok. Poleg tega čistočo in svežino naprave zagotavlja Dual Spray, sistem dvojnega škropljenja, ki tesnilo in vrata pralnega stroja očisti ostankov detergenta in druge umazanije. Zahvaljujoč temu ste lahko prepričani, da po končanem pralnem ciklu na vaših oblačilih ali delih pralnega stroja ni nobenih ostankov detergenta. Ste na svoji najljubši bluzi že kdaj našli luknje? Kako to, da se pojavijo? Največkrat zato, ker se tkanina zatakne na notranjost bobna. Poglejte z mano, kako je oblikovana notranjost bobna v pralnem stroju Haier. Boben Haier Pillow Drum je oblikovan z mislijo na zelo občutljive tkanine, tako da po pranju ostanejo cele in nepoškodovane. Toda tu je še nekaj. Bobni v pralnih strojih Haier so se namreč nekoliko povečali. Ste opazili znak Boben 525. Višina bobna v pralnem stroju Haier je 525 mm, medtem ko je v standardnih pralnih strojih 495 mm. Zaradi dejstva, da je boben višji za 3 cm, se učinkovitost pranja poveča. Voda med programom pranja pada na tkanine z višje višine, zaradi česar učinkoviteje odstrani umazanijo. Ko govorimo o bobnu, je zelo pomemben element pralnega stroja njegov pogon. Pralni stroji serije Haier iPro 7 so opremljeni z motorjem Direct Motion Motor, ki je motor z neposrednim pogonom in brez jermena. To pomeni, da je motor pritrjen neposredno na boben. Ta zasnova je neverjetno učinkovita in tiha, zagotavlja izredno dobre rezultate in, kar je izjemno pomembno, nizke vibracije med pranjem in centrifugiranjem. Pralni stroji Haier, pa tudi večina pralnih strojev blagovnih znamk Candy, Hoover, Haier, se uvršča v najvišji razred energijske učinkovitosti, razred A. Film ne more ustrezno prikazati, kako tiho deluje pralni stroj ali kako minimalno vibracije proizvaja med vrtenjem bobna. Toda test, ki ga bom sedaj naredil, to nazorno pokaže. Naprava je tako stabilna in tiha, da kovanci med vrtenjem ostanejo po konci. Poleg tega ne bi bil to, kar sem, če ne bi omenil Haierjevega športnega projekta, ki je ustvaril avtomobil F1 z motorjem pralnega stroja. Najnovejša tehnologija in motor za posebne naloge. V pralnem stroju Haier boste našli tudi funkcijo iTime, to je spreminjanje časa pranja. Ker veste, da na perilu ni posebnih madežev, lahko čas pranja spremenite glede na perilo, ki je trenutno v pranju, dobesedno s 5-minutno natančnostjo.
Pozabljena nogavica, to ni problem. Ustavite pranje in dodajte pozabljen kos perila. Čakanje, da pralni stroj odpre vrata, je preteklost. Pri pralnem stroju Haier lahko to storite v nekaj sekundah, ne da bi izgubljali čas, dokler čakate, da vrata odklene in odpre stroj. Serija iPro 7 vključuje sušilne stroje s toplotno črpalko, zmogljivosti od 9 ali 10 kg. Še ena zelo pomembna stvar. Haier je že 12 let zapored vodilni na svetovnem trgu velikih gospodinjskih aparatov.